Sekcija za pekarstvo, ki deluje v okviru GZS zbornice kmetijskih in živilskih podjetij, je 13. februarja 2014 podelila že 14. zlata priznanja najboljšim pekovskim izdelkom za odlično kakovost. Goste je uvodoma pozdravil predsednik gospodarske zbornice Slovenije magister Samo Hribar Milič, ki je med drugim dejal. V slovenskem gospodarstvu, če ne drugega, ampak je še veliko drugega, mi izvozimo 27 milijard evrov. In imamo številne tine maze na številnih področjih, tudi v branži agroživilstva. Podjetja, ki so globalno konkurenčna, ki so nadvse družbeno odgovorna in ki so razvojno perspektivna. Ocenjevalna komisija je ocenjevala senzorične lastnosti izdelkov, zunanji izgled, lastnosti skorje in sredice ter vonj in okus. Izdelki, ki so zadostili kriterijem odlične kakovosti in so dosegli zadostno število točk, so prejeli zlata priznanja. Danes smo podelili pravzaprav največje število priznanj v vseh teh 14 letih, in sicer kar 74, tudi največje število kruhov, 52, potem smo pravzaprav zelo dobro ocenili tudi pekovsko pecivo, 6 vrst pekovskega peciva, 8 vrst finega pekovskega peciva, med njimi so bile izredno visoko kakovostne tudi potice, potem 6 vrst čajnega peciva, torej keksov, in pa 2 odlični testenini. Priznanje sta predstavnikom podjetij podelila magister Dejan Židan, minister za kmetijstvo in okolje Republike Slovenije, in doktorica Tatjana Zagorc, direktorica GZS, zbornice kmetijskih in živilskih podjetij. Gospod minister, ste danes ponosni, smo Slovenci prvaki na področju pekovskih izdelkov? V vsakem primeru, mogoče jih ne, mislim, sigurno jih ne naredimo največ, verjamem pa, da so najbolj kakovostni in najbolj dobri. Katerega imate pa vi radi? Ja, jaz sem iz Pomurja, iz Murske Sobote, tam je številka ena žemljica iz Mlinopeka. Ste danes ponosni na naše pecivo in kruh? Ne samo na naše pecivo in kruh, temveč tudi na naše tehnologe, na živilske tehnologe, ki vodijo proizvodnjo v naših pekarnah. Jaz mislim, da bi bilo potrebno več takšnih dogodkov, tudi v ostalih branžah, da bi se veselili tega klanovskega vzdušja, ki veje v eni panogi. Peki so seveda že skozi, praktično lahko rečem, stoletja znani po tem, da držijo skupaj v dobrem in slabem. In današnji dogodek, glede na razmere, v katerih se nahajamo, mislim, da nas je še malo dodatno povezal. Že same misli izrečene se strani naših predavateljev in drugih gostov, ki so povedali uvodne besede, minister, predsednik zbornice, mislim, da dajajo nek nov zagon za naslednje težke dni. Treba se boriti tako na trgu, tako znotraj podjetja, da se zagotavlja kakovost. In ko se vse te težave premagajo, ko narediš dober in dešeč hlebec, ki ga prodaš potrošnikov, ki bo zadovoljen z njim, mislim, da s tem smo nekaj naredili. Tako da jaz čestitam vsem nagrajencem in naj zdržujejo to kakovost čez vso leto, in enkrat jih bomo nenapovedano prekontrolirali, in prepričana sem, da bodo znova vsi spet dokazali to odlično kakovost, ko so se jo prisvojili v januarju. Cilj vsakoletnega ocenjevanja je potrditi odlično kakovost pekovskih izdelkov, za katere proizvajalci menijo, da so vredni zlatega odličja. Zlata priznanja med pekovskimi podjetji pridobivajo znak prestiža, saj potrošniki po njih vsako leto bolj povprašujejo, izdelki z zlatim pečatom odpirajo poti tudi do trgovskih polic. Kako kot predsednik sekcije za pekarstvo vidite današnjo podelitev? Ja, moram reči, da sem kar malo ganjen. To je res pravi praznik kruha, kot vidite, obilna miza za številnimi dobrotami naši peki. Vsi iz cele Slovenije so se kar potrudili, moram reči, da je marsikaj lepega zavideti tu. Ne? In ni to samo, kako bi rekel, dogodek pekov, mislim, da je skor kulturen dogodek, ker kruh ima seveda bistveno širši in globi pomen za vsakega Slovenca in seveda tudi za nas. Kako pa ste v Žitu zadovoljni z letošnjimi priznanji? Ja, vsekakor smo zadovoljni, dobili smo 23 priznanj, mislim, da smo si jih tudi več kot zaslužili. Tisto, kar me posebej veseli, je to, da seveda z našimi dobrotami se več ne sladkajo oziroma jih ne okušajo le Slovenci. Naš Žitov kruh je z zelo velikimi, smelimi koraki stopil v Evropo, tako da danes lahko rečem, to se pravi, verjetno se že pošiljajo pošiljke v Avstrijo,
Švico, Dansko, Italijo, tako da pravzaprav to, kar je pravzaprav tudi minister rekel, mi mogoče ne bomo največji oziroma sigurno ne bomo največji proizvajalci kruha, želimo biti pa seveda najboljši in da seveda potem ponesemo svoj glas v Evropo. Predstavili smo namreč sončnično pogačo, rustikalno bageto, potem potico, mafin in večzrnato stručko. Na posebnost je lahko mogoče to, da so vsi izdelki razen mafino brez dodanih emulgatorjev. In seveda zato so pač malo bolj zdravi. Ne? Prodajamo pa v bom rekel, lahko rečemo po celi Sloveniji, ker je tudi v varianti popečenega programa. Mi smo prijavili štručke pa hlebčke, za podjetje je 65 let zgodovine, torej zelo bogata zgodovina, ogromno znanja in seveda to znanje tudi vpliva na kvaliteto naših izdelkov, ki se potrjuje iz leta v leto in seveda, tako kot pretekla leta, tudi letos dobivamo zlata priznanja za svoje izdelke. Posebna gostja letošnje podelitve je bila generalna sekretarka Evropskega združenja za pekarstvo Suzane Döring. I like it very much, this initiative to invite and to present bread in such a manner. It shows the variety and the specialties what we have in the bread sector, so that we have so many different types and possibility. And I'm very happy to be here. The bread sector is a stable sector. We have a staple food which people can afford, which is not too expensive. But nevertheless, we are facing also challenges in this way that we have raw material prices and we have the pressure from retailers. But we hope that we can do the utmost that the image of bread stays as it is and stays also for younger people as a part of a balanced, healthy diet.